Delo, kot je izbrati iz podnaslova, predstavlja oris odnosa med državo in katoliško cerkvijo v Sloveniji v letih 1966-1991. Prvenstveno temelji na arhivskem gradivu Slovenske verske komisije in obravnava nekatere ključne vidike odnosa med državo in katoliško cerkvijo v Sloveniji. Arhivsko gradivo Slovenske verske komisije je ustvaril republiški organ, ustanovljen leta 1944 na osvobojenem ozemlju Bele krajine. Skozi celotno povojno obdobje do razpustitve tega organa v letu 1991 je ta organ v sestavi republiške uprave bdel nad odnosi med državo in verskimi skupnostmi v Socialistični republiki Sloveniji. Še posebej pa je bdel nad delovanjem katoliške cerkve v Sloveniji, ki je predstavljala najpomembnejšo versko skupnost pri nas, tako zaradi zgodovinske vloge, kot zaradi števila vernikov in družbenega vpliva. Skozi celotno razpravo prihaja do izraza stalnice in spremembe v odnosih med povojno oblastjo in katoliško cerkvijo v Sloveniji v četrstoletnem razdobju. Začetek tega razdobja zaznamuje prehod od konflikta k kompromisu, kakor je to dinamiko v odnosih med državo in katoliško cerkvijo v Sloveniji oziroma Jugoslaviji opisal dr. Zdenko Rotar. Konflikt z katoliško cerkvijo je bil značilnost celotnega prvega povojnega obdobja. Vendar so v začetku 60-ih let nastopile okoliščine, ki so obe strani motivirale za iskanje kompromisnih rešitev. In tako se začelo iskanje kompromisa, ki bi zadovoljil obe strani. Strani stališča države je to bilo predvsem iskanje rešitev, ki bi katoliški cerkvi obenem zagotovili ustavno zagotovljene svoboščine in pravice in jo tudi po drugi strani zamejile na strogo versko področje. Posledično bi s tem ukrepom dosegli izničenje družbenega vpliva cerkve, ki ga je tedajna oblast videla kot škodljivega. Zato so v tej luči v knjigi podrobno predstavljena ustavna in zakonska določila, ki so pogojevala delovanje katoliške skupnosti v Jugoslaviji oziroma Sloveniji. V knjigi je posebna pozornost namenjena tudi okoliščinam in mejnikom normalizacije odnosa med Jugoslavijo in Svetim sedežem, ki so privedli do obnovitve polnih diplomatskih odnosov. Odnosi med Jugoslavijo in Svetim sedežem so najnižjo točko dosegli leta 1952 z odločitvijo jugoslovanske vlade, da enostransko prekine diplomatske odnose s Svetim sedežem. To je bilo na vrhuncu ideološkega boja proti katoliški cerkvi, ki je privedel tudi do izključitve teološke fakultete iz sestava Univerze v Ljubljani oziroma do izgube njenega statusa državno priznane fakultete, do izključitve verouka iz javnega šolstva in do ukinitve Božiča kot dela prostega dne. Vendar so že leta 1960 bili vzpostavljeni prvi stiki med obema stranema. Ti stiki so pripeljali do pogajanj in pogajanja so rezultirala v podpisu Beograjskega protokola v letu 1966. Ta je vseboval dogovor o delni obnoviti diplomatskih odnosov med državama. 4 leta kasneje pa so bili ti diplomatski odnosi med obema državama zopet polno obnovljeni. Iz cerkvenega okvira je vzetih 5 ustanov oziroma področji,
V primeru katerih so se v največji meri odrazili ukrepi, ki jih je Republiška verska komisija izvajala po nareku slovenskega političnega vodstva. Te ustanove oziroma področja so Celimetodijsko društvo, Teološka fakulteta, Katoliški tisk, Laični apostolat ter moške in ženske redovne skupnosti in nazadnje gradbena in karitativna dejavnost cerkve. Analiza delovanja občinskih verskih komisij v obravnavanem obdobju, torej v letih 1966-1991, omogoča vpogled v delovanje cerkve in versko življenje na Slovenskem. Hkrati pa tudi odstira dinamiko odnosov med cerkvenimi strukturami in lokalnimi oblastmi. V knjigi je precej podrobno tudi predstavljena Republiška verska komisija, njen historiat ter njene delovne naloge. Dragocena spoznanja o sedanjih odnosih v slovenski družbi, predvsem kako ta vrednoti javno delovanje katoliške cerkve, prinašajo predstavitev razprav, ki so privedli do sprememb ustavnega položaja verskih skupnosti v letu 1989. Z tem, ko je iz slovenske republiške ustave izpadlo določilo o zasebni oziroma osebni naravi verovanja, kar je po drugi strani poudarilo to ali pa osvetlilo dejstvo, da ima vera ne samo zasebno, vendar tudi svojo javno razsežnost. V tej spremembi so bile že napovedane še večje, korenitejše spremembe pravnega položaja katoliške cerkve v Sloveniji, v samostojni Sloveniji. Delo sklene primerjava pravnega in dejanskega položaja katoliške cerkve v Sloveniji in na Hrvaškem ter primerjava stališč slovenskega in hrvaškega episkopata do povojnega režima. Razlike v stališčih vodstva katoliške cerkve na obeh bregovih Kolpe so temeljile predvsem v različnem vrednotenju dejanj njihovih predhodnikov med ustavno vojno v času okupacije in revolucije, ki je tudi izhodišče stanja, ki ga ta knjiga opisuje.